torej bil sem prvi na univerzi v Mariboru. Ne? To je bilo tam okrog, torej na univerzo sem prišel, ko še ni bilo univerza, leta 1973. Leta 1975 je bila ustanovljena in prve znanstvene rezultate z področja teoretične matematike sem objavil leta 1980. No, zdaj pa je matematikov, ki se ukvarjajo z raziskovalnim delom na področju matematike na Univerzi v Mariboru kar lepo število. Torej, največ nas je na oddelku za matematiko in računalništvo na fakulteti za naravoslovje in matematiko. Mi rečemo, da je to nova fakulteta z 50-letno tradicijo. Torej, ustanovljena je bila leta 2006. Oddelki, ki tvorijo to fakulteto, pa so predtem uspešno delovali na nekdanji veliki pedagoški fakulteti, ki je bila ustanovljena leta 1961. Torej, področje mojega raziskovalnega dela je funkcionalna analiza in algebra, dve področji, pomembni področji sodobne matematike. Torej, v mlajši leti sem se ukvarjal s funkcionalno analizo pod vplivom mojega mentorja, akademika, profesorja dr. Ivana Vidava, pri katerem sem doktoriral. Za zadnjih 20 let pa je največji del objav je iz področja algebre. Torej, omenil sem matematike iz preteklih stoletij. Omenil sem Jurija Vego, ne, ki je bil matematik 18. stoletja, matematik, fizik, astronom, vojak, torej sodi med znamenite Slovence. Potem omenil sem tudi, še pred njimi je bil Andrej Perlah, ne, ki je predaval matematiko na Dunajski univerzi. Potem omenil sem tudi največjega slovenskega matematika Josipa Plemla, ne, ki ga je mednarodna matematična skupnost uvrstila na seznam najpomembnejših matematikov vseh časov. Potem tudi njegovega učenca, torej akademika profesora Ivana Vidava, ki je bil tudi Mariborčan. Omenil sem tudi enega od mojih profesorjev, profesorja Franceta Križaniča, ki se je rodil v Mariboru, ne? Torej, in še nekatere. Ne?